Ja, vsi lepo pozdravljen še enkrat z moje strani. En tak pester naslov takrat, ki se je zgodil nekje eno leto nazaj, ko so me povabili k temu seminarju pravzaprav. Sem imel ravno eno predavanje, kaki teden pred tem za gospodarstvo na Ptuju, ker sem izjavil to uporabo, torej, da smo ljudje spolni organi tehnologije in potem se je zgodilo pač sledeče, da sem pač to blekno, dajmo kar to kot naslov. Ne? No, potem je seveda prišla taka feedback nazaj, ti to te bojo sesuli, a ne? Zdaj, glede na to, da sem tipična trajnerov osebnost, sem pač rekel, nič bom kar vztrajal. Ne? No, potem se je ta eno leto, to je za eno leto že nazaj, se je vedno bolj približevalo in na koncu sem vedel, da enkrat bo treba stopiti na podij, ne, in pač nekaj na to temo povedati. Zato je bil spisan tudi ta teaser, angleži temu rečejo tako lepo vabilo, ne, kjer sem navrgel nekaj teh pač svojih razmišljanj o tem, zakaj mislim, da smo ljudje pač spolni organi tehnologije kot take, ampak ne glede na to, pač se bo ta zgodba zdaj nekako odvijala bolj v ozadju. To pomeni, tisto, kaj želim predstaviti, je moje razmišljanje in potem tudi naše znanstveno-raziskovalno razmišljanje, kjer pa ta tematika nekako vseeno ostaja nekako kot neka rdeča nit v ozadju. Zdaj, za začetek sem si pripravil en tak slajd, dve izjavi. Ena je izjava našega sodelavca Gregora Donaja, ki je nastala lani na noči raziskovalcu, ko smo sedeli lepo ob pivu tam zunaj in je rekel, ja, jaz sem omenil, da sem pač svoj prvi programe pisal na papira, ne, en tak izveščič, ker nismo imeli pač denarja, da bi kupil en računalnik in pol sveda zdaj za eno tako osebno strajen error, je to zelo težko, ker ne moreš pravzaprav nič poskusiti in pa si fiktivno pisal. Ne. On je pa rekel, jaz sem pa bil bolj napreden, svoj program sem napisal na pisalni stroj. No, bolj je nastala šala, kak si ga pa prevedel, ne, pa tak dalje. Ampak ne glede na to, če pogledamo drugo izjavo, ne, oziroma drugi taki teaser, ki ga uporablja en nemški mobilni operater, ki pravi, we don't think, we Google, ne, nekako klasificira zelo različne stvari nam. Ne? Zdaj, če se tak malo zamislimo, ne, se lahko hitro nekako postavimo v eno ali pa drugo vlogo. Ne? Zdaj, ko sem tak malce okoli spraševal prijatelje, kolege, kaj si predstavljajo pri eni in drugi izjavi, ne, jih je največ reklo, vidim generacijsko razliko. To pomeni, ne vem, ena generacija naprej. Zato sem tudi ta slajd nekako naslovil čar generacij. Zdaj, ta je svoj prvi program, ne, torej, tu je tisto vprašanje, kaj pa nas je gonilo kot mladce, ne, tam v osnovni šoli, da smo pisali programe s pisalnim ali strojem ali pa recimo v nek zvezek. Ne, kaj je bil tisti izziv, kaj je tisto pogonilo, da smo to počeli pravzaprav. To je tisto, kar je meni fascinantno. Ne. Zdaj, najverjetneje je to nekaj podobnega, tako kot je zdaj univerza končno dobila razum, ne, je to verjetno tisto, kar ima človek v sebi, torej ta razum, ki nas pač odlikuje nekako, nas naredi drugačne. Ne. Ker če pogledamo, pravzaprav nobena mrhovinarska, rečemo živalska sorta, ki je na svetu, ne, pravzaprav ni uspela ustvariti to, kar smo ustvarili pravzaprav mi. Ne. Jaz sem še tisti otrok tistih zadnjih generacij usmerjenega izobraževanja, ki smo med zadnjimi dobivali tisti pri zgodovini tako sporočilo. Ne. Človeka je ustvarilo delo. Ne. No in to sporočilo se nekako tukaj note skriva. Ne. Kaj je tisto, a ne, kaj je tisto, kar smo izrabili v okoli sebe, a ne, da smo postali to, kar smo. In definitivno je to na nek način tudi tehnologija. A ne. Če si ne bi začeli igrati s kamni, ne vem, davnih zgodovine nazaj, a ne, vprašanje, če bi danes nastali to, kar smo. No, druga stvar je pa seveda ta globalizacijski vpliv, a ne, we don't think we Google, a ne, če malo pogledate recimo dogajanje, v zadnjem času vidite, da recimo v Nemčiji, a ne, je stranka piratov, ne, izrabila globalni splet in postala tam za 8% popularna. Ne. Kaj zato pomeni? Da lahko individualisti, ne, torej lahko en sam individualist, ne, si nabere neko množico, ki mu lahko tukaj sledi. In to je tudi ena taki zanimiv aspekt. Ne. No, drug aspekt, recimo, ki ga tu noter vidite, recimo čistaka, ne, če sem malce pragmatičen do ekonomistov,
bi ekonomiste dali recimo v drugo sorto, ne? Ker dosti brskajo po spletu in gledajo, kaj je njihova priložnost, da bi lahko dalje prodali, ne? In pa nekaj gori ljudi, ki ponovadi se žrtvujejo in razvijajo v podjetjih, ne? Neke nove tehnologije, kakokoli. V glavnem, tu od zadaj se skriva še ena druga zgodbica tega časa. Ne? Zdaj, če čisto tako banalno pogledamo, če še Einsteinova zgodba velja kot taka, pač je nekako čas in prostor nekako medsebojno povezano. Če odmislimo, da je prostor kakorkoli zvit, pa vse tiste zgodbe, ta druge njegove drugih postavk, pa bi lahko rekli, da je vesolje tako veliko, kot je staro. Ne? In glede na to, da merimo to vrednoto hitrosti, še vedno kot odvisnost časa in prostora, ne, bi pol na koncu lahko rekli, če to preslikamo nekako v vsakdanje življenje, zakaj, ko uporabljamo vedno več tehnologije, tarnamo, da imamo vedno manj prostega časa. Pravzaprav se je verjetno ta zgodba, a ne? Torej, ne vem, moj oče je hodil v službo in je končal ob 4 in je prišel in je bilo to to. Če danes poprašaš okoli povprečnega človeka, koliko časa dela na dan, a ne? Je ta zgodba precej drugačna. Zanimivo, a ne? Zakaj? Ko sem si kot študent kupil svoj prvi mobilni telefon, to je bilo leta, ne vem, mislim, da 94, ne, sem bil med prvimi takimi čudnimi uporabniki. Takrat sem delal kot študent še zraven v založništvu in smo pač dobro zaslužili in smo si pač določene stvari lahko privoščili. In ljudje so me spraševali, pa kaj ti bo to, ne? Kaj ti bo mobilni telefon? No, danes, če vprašate koga, ali je brez mobilnega telefona, ne, so to zelo redki ljudje. Pravzaprav živimo z njim in ta naprava nas pravzaprav omogoča to, da v vsakem trenutku pokličemo nekoga, smo z nekom. Ne? Torej, če želimo pogovarjati se s svojo drago mamo, ne? Vzajmo to iz žepa in jo pokličemo in se pogovarjamo. 200 let nazaj je bilo to malce drugače, če si bil dislociran, naprimer. Ne? Kaj za to pomeni? Kaj je tukaj zadaj ta časovna nota? Ne? Časovna nota se mi zdi ravno to, da več, ko ustvarimo tehnologije, torej bolj, ko nam tehnologija pomaga, a ne, bolj jo rinemo, a ne, bolj jo soustvarjamo zraven. A ne, in vedno bolj se ciklamo v eni taki pozitivni povratni zanki. Ne. Smo si umislili računalnike, a ne, zdaj je to nekaj vsakdanjega, pravzaprav, in z njimi še več počnemo, torej še bolj soustvarjamo. In če tukaj pogledamo takno splošno, pravzaprav nekako tehnologija, v ozadju, če se obrnemo iz stališča tehnologije, si pravzaprav ustvarja na nek način okolje, v katerem se še lahko bolje razvija. In to izkorišča pravzaprav obratno nas, zdaj, če jo gledamo kot subjekta. Če nadaljujem, je potem tu odzadaj tehnološko gledano en tak čar desetletja. Ne? Obstaja Murov zakon, o katerem bomo še nekaj spregovorili, ampak to je bila ena taka lepa primerjava, recimo, če se vrnemo, ne vem, tak eno desetletje, da pogledam, recimo, ne. 97. leta so nekje ustvarili na 150 kvadratnih metrih 18 teraflopsov, ne, z enim takim super računalnikom, ki je pokuril kar ogromno količino energije, ne. No in potem, recimo, 10 let kasneje, enako količino flopsov ustvari en PlayStation, ne, ki požere neprimerno manj energije porabi in je na neprimerno manjši površini. Pravzaprav tisto, kaj delamo, ne, je ta integracija nas vleče. Vleče v smislu, da jo soustvarjamo, ne, in bolj, ko jo soustvarjamo, še bolj se ona soustvarja v nas. Druga taka zgodbica, ne, je mogoče ta biološka inspiracija. Ne. Če pogledamo eno tako primerjavo, enega sidewindera, ne, s katerim uničujemo ljudi, teža 85 kg, cena približno, rečemo tu nekje, ne, pa enega komarčka, ne, katerega teža je 2 grama, ne, pa prosto dostopen je. Pravzaprav cel čas spremljamo to, kaj se v našem okolju dogaja in to informacijo nekako poskušamo črpati in soustvarjati tehnologijo. To pomeni, tehnologija pravzaprav sledi tej biologiji, vedno bolje. A ne? To je tak primer, namreč oba sistema imata izjemno dober in izjemno učinkovit način infrardečega vodenja, a ne? S tem, da ključni problem v sami tehnologiji, da neposredno ne vidimo njene reprodukcije. Torej, tehnologija se v tem trenutku še vedno ni sposobna sama reproducirati. A ne?
Potem je pa tudi ta Murov zakon, ne, ki pravi, da nekje uspešno vsaki dve leti podvojimo število enakovredne cene tranzistorjev, a ne, a, kar pomeni, da, da pravzaprav tehnologija nekako dobiva vedno večje sposobnosti. Ne. No, tu je ena taka preglednica, ne, od 93. leta pa tja do 2010, a ne, da pravzaprav to podvojevanje nekako drži. A ne. Torej, vsakokrat naredimo, vsakih toliko dve leti nekje naredimo, ali pa na leto naredimo nek nov računalnik in pravzaprav ta, kako bi rekel, procesna moč, ki jo imamo od zadaj, neprestano in raste. In trenutno se ta trend še vedno drži. Tu med temi je tale Blue Gene, ne, zelo zanimiv procesor od IBM-a, ne, na katerem so, na, na katerem so naredili prvo simulacijo, bomo potem videli, možganov podgane. A ne? Tu na takem računalniku je ena prva simulacija delovanja možganov podgane. Ne? Podgana ima nekje okoli 100.000 vrstic, a ne? V tisti nevronski mreži, ki si mi pogledali, vsaka vrstica ima nekje okoli 10.000 nevronov. A ne? In tukaj gor je stekla prva uspešna simulacija. Ja, no, na drugi strani seveda pa se je zdaj začelo dogajati nekaj, kar smo, kar je taka prelomnica. Ta Murov zakon seveda ne velja od veko maja. Ne? Nekako je začel veljati takrat, ko je začel veljati tranzistor. Ne? Ko smo tisti prvi tranzistor, ko so ga naredili, je bil približno 1 cm velik. Ne? Danes je 22 nanometrov. To gori so bili prvi poskusi pri Intelu, ko je naredil 22 nanometrske tranzistorje, torej tranzistorje, ki so že zelo, zelo majhni. Ne? In težava, ko naredite tako majhne tranzistorje, ne, ker jih delamo po klasičnem postopku litografije, je v tem, da se odstotek napak začne povečevati. Kaj za to pomeni? To preprosto pomeni, da imamo na eni strani simulacijo in na drugi strani realno stanje in to več ne gre skupaj. Čemu? Ko so naredili prvi tak leta 2010 prvi tak tranzistor in so predvidevali, da bo poraba tega procesorja neprimerno manjša, je bila pravzaprav poraba že večja. Ne? No, zdaj so uradno prišli, ravno včeraj je, so letali okoli eni melja predčerišnji, da je Intel začel tržiti te 22 nanometrske procesore, to pomeni, so zdaj prve serije na 22 nanometrih že zunaj. Kaj pa je zdaj problem? Problem je, da se na siliciju po litografskem postopku zgodba nekje konča pri 18 nanometrih. Čemu? Takrat postane plast med oksidno plastjo, tranzistor kot je, ima gori ta oksidno plast in potem gate in spodaj substrat, postane tako tanka, da začnejo elektroni pravzaprav tunelirati. Stvari se tunelski infekt in bežijo nazaj v gate. Kaj za to pomeni? Da se tranzistor pravzaprav ne obnaša več tako, kot se je obnašal nekoč. A ne? To pomeni, dimenzije so postale toliko majhne, a ne? Da prijemo do tega kvantnega sveta in atomski procesi pričnejo posegati v funkcionalnost. Kaj za to pomeni? A se bo tukaj zgodba zdaj končala? Se spomnim, ko sem hodil kot študent na predavanja na nelinarno elektroniko in je profesor rekel, ja, 1 GHz bo tista limita, ne, zdaj tu ste, do 1 GHz bodo prišli, potem pa se bo zgodba končala. Ne. No, ko smo končali, ne, smo imeli vsi približno 2,5 GHz procesorje, torej ni bila zgodba še vedno nekončana, pravzaprav so takrat pri Intelu preprosto alumini zamenjali z bakrom in prišli nad tisto magično mejo. Danes, če pogledate v poprečju, a ne, tak, če ste malo vsaj navdušeni nad računalniki, bi opazili, da se pravzaprav frekvenca ne dviguje več, dviguje se število jeder. A ne. Čemu? Preprosto. Vedno več tranzistorjev lahko noter damo, frekvenčno pa smo vseeno že na limitah. A ne. In iz tega razloga se dejansko povečuje število procesnih jeder in pa nekako na ta račun dviguje uspešnost teh računalnikov.
Ja, zdaj tu je cela kopica, dosti smo imeli teh predavanj na nanotehnoloških dnevih, torej cel kup je novih poskusov izdelave teh tranzistorjev, razno raznih, ne, ampak vsi ti imajo nek tak poskus delovanja. Ko sem se nazadnje pogovarjal z gospodom Majo Remškar, ki je pomagala zdaj Američanom narediti en taki molibdenov tranzistor, pa sem rekel, pa kak naredite enega, je rekla, vse ga ne naredimo. Ne. To je tako, da vsujete, ne vem, celo kopico na igrce, veste, ko palčke ven jemliš mikado, ne, vsujete in potem pač poskušate poiskati enega, ki bi bil primeren in tistega pomerite. Pravzaprav ni tehnologije, ki bi take novodobne nanometrske tranzistore pravzaprav proizvajala. Še vedno je to litografski postopek, ampak ta se počasi začenja končevati. Ne. Kar pomeni, da nekako ta trend je začel potiskati v neki drugi smeri. No in tu smo mi potem nekako začeli te trende premikati v druge smeri, a ne? Predvsem v tako imenovane možganske vmesnike, to pomeni neposredne povezave med človekom in pa strojem kot takim. Zdaj, če si pogledamo čisto tak preprosto te naše možgane, torej gre za en izjemno kompleksen sistem, a ne? Ki ga vsi nosimo zraven, a ne? Nima navodil za uporabo in kar je zanimivo tudi to, ne, tam je bilo v tistem teaserju zapisano, ko so potem tako kot gre gluhi telefon iz mojega teksta naredili še par takih alinejic ven, ne, ali ljudje se rojevamo pametnejši oziroma ali umiramo manj pametni. Ne. Zdaj, to, ali se rojevamo pametnejši, je vprašanja, ne? Ker bi lahko rekli, da je pamet edina stvar, ki je bila najbolj pravično razdeljena med vse nas. Ne? Nihče ne reče, da ima premalo večinoma. Na drugi strani pa definitivno umiramo rečemo manj pametnejši. Zakaj? Zato, ker nas čas, pravzaprav tista relativna razlika časa, ki se vleče neprestano skupaj, ja? To pomeni ta čar generacij, a ne, nas dohiteva. In ko ste enkrat starejši, a ne, mojemu očetu je internet neznanka, a ne, ker je pač že tista generacija. Pa tudi, če bi ga preučil, mu bo čez 5 let, ne vem, mogoče možganski vmesnik, ne vem, neznanka. Pravzaprav nekako padeš iz tistega pozitivne povratne vezave, a ne, in se na nek način morda malce pozabljen. Ne. Ne glede na to, se lahko je trenutno dejstvo, kako vsi simulirajo te možgane, predvsem v tem, a ne, da imamo dva pristopa. Ne, eden je outside in, in je bottom up. Ne. Eno so nevroznanost, a ne, ki se ukvarja čisto na fundamentalnem nivoju samih nevronskih celic in živčeve podobno. In eno so, rečemo, tisti naši zdravniki, a ne, ki nas odzume ocenjujejo torej bolj psihiatričen pristop. Ne. Oba sta komplementarna, ker imata oba težavo. Ne. Namreč, taka kompleksnost sistema kot je, ne, ima zelo dosti nekih možnosti. Ne. In zadnje te raziskave na tem področju kažejo, ne, da je organizacija ni tako preprosta, kot se jo mi predstavljamo. Ne. Torej, če ste bili na enem izmed prejšnjih out of the box predavanj, ko je bila govor o tem, kako z nevronskimi mrežami lahko simuliramo možgane, ne, je tu nastal en velik problem. Torej, če si vi nevronsko mrežo postavite fiksno, ne, potem je takšna in statična. Problem je, da možgani nekje v 10 milisekundnih intervalih neprestano rekonfigurirajo. A ne. Torej, delajo tako imenovani ekonomski kompromis, a ne, med tem, koliko potrebuje samih povezav in med tem, kolikšna je vrednost teh povezav. Pravzaprav, torej, ko nek vzorec pride v to naše živčno omrežje, ne, se neprestano ocenjuje, ali je to pametno si pravzaprav zabeležiti ali ne, a ne. In se to neprestano iterira. In tu imamo en kratek in pa dolgoročni proces. A ne. Eno je tako, rekli, celo življenje, celo dolgo učenje, a ne. Eno je pa tisto kratkotrajno učenje. In pravzaprav je to en izjemno adaptiven proces in ta proces ni statična mreža. No, druga taka zgodbica, ne, je pa ta velika možganska dirka, ki se je pravzaprav začela. Ne, začela
Če pogledate malo po svetovnem spletu, a naj boste videli, da pravzaprav vsi gredo v tej smeri, da poskušajo zdaj te naše brene posimulirati. Ne? In tako, kot sem prej rekel, nekje 10 na 16 do 10 na 17 flopsov, ne? To je 2014, je nekje potrebno za popolno funkcionalno simulacijo možganov podgane. To se zdaj malo tako čudno sliši, ne? Ampak če pogledate par teh projektov, da IBM-a, boste videli, recimo, da tudi že zaznavajo pravzaprav v zadju te nevronske mreže neka dogajanja, ne, ki ličijo na pravzaprav nekaj, kar ni naprej programirano. Ne. To pomeni ličijo v neki smeri na, na malce drugačno obnašanje. Ne. In nekje 10 na 19 do 10 na 20 flopsov bi ne bilo 2025, kar bi nekje zagotavljalo nekje potrebno za popolno nevrološko simulacijo naših možganov. Ne? To je faktor nekje tisočkrat več. Ja. No, potem se pa tukaj vprašaš, ne? Zdaj recimo, da si lastnik takega sistema, ne? Ja se potem vprašal, ne? Torej, kaj bi se zgodilo, če ti čas postane nepomemben, torej, da časa ni in ga ne več poznamo. Ne? To je zelo zanimivo vprašanje, ne? Pri tej točki. Zakaj? Tako smo se šalili enkrat na Ptuju, a ne? Čist preprosto si predstavljate en sistem, a ne? Ki vas lahko simulira. Jaz sem moj vprašal, če nadim tako škatlo, a ne? Ja? A bi se pustila preslikati, to pomeni, da te poskeniram v danem trenutku z vsemi tvojimi stanji možgano in to preslikam v eno škatlo. A? Tam dalje obstaješ. Prvo vprašanje je bilo, kako bom pa videla, ne? Ja. Neko, ne vem. Je rekel, če bo taka grafika, kot je v igrcah, potem se tega ne grem. Pa, ne? Sem rekel, sej, ni poanta v grafiki, ne? Pa, ti jo bomo že uredili, da bo v redu. Poanta je, a ne? Da postane zadeva timeless. Torej, cel čas se ženemo za tem časom, a ne? Ker smo minljivi, se ukvarjamo z nečim. A ne? Torej, če odmislite čas, kaj bi počeli? Ne? To je tisto recimo eno tako vprašanje. Na katerega si še zdaj pravzaprav nisem znal pravilno odgovoriti. Ne? Pravzaprav hrani vas nekaj drugega od zunaj, ne? Torej živite v nekem sistemu in tam obstajate. Si znamo to predstavljati? Torej, da se poskeniramo, preslikamo trenutno nevrološko stanje vaših možganov v eno škatlo in tam obstajate dalje. To je tehnološki problem, ne? To je že, kak se bi simulirali, ampak rečemo, da se. Potem je res vprašanje, recimo, kaj bi počeli? No, mi smo se še tam pol dalje šali, ne? Ok, zdaj imamo pa tam IBM, drži en tak sistem, ne? V katerem smo, ne? Pa začne diska zmanjkovati, ne? Ali bi se še razmnoževali. Ker to posledično stvarja kompleksnejši sistem, ko pomeni, bo sistem potreboval več pomnilnika, naprimer. No, v glavnem, ne, to je eno tako recimo vprašanje, ne, kaj in čemu to počnemo. Ne? Ja, prav. No, no tukaj se pa začne potem nekaj naša zgodba. Torej, mi se nekaj od 96. leta blazno dosti ukvarjamo z FPGA-ji in kompleksno, torej so taka programabilna vezja, ne, tako da bi vzeli eno zgoščenko, ki je prazna, potem pa spečete na eno vsebino gor in potem je to. Podobno je z temi field programami Get Arrays, to so v bistvu eni čipi, ki so pravzaprav na osnovi prazni, potem jim pa lahko damo neko strukturo noter, a ne, in funkcionirajo. In ta struktura se danes programira. No in ta struktura je danes lahko zelo, zelo kompleksna. Ne? Torej, so to integrirana vezja, ki imajo tudi tam po 10 milijonov ali pa še več vrat noter, ker pomeni lahko date noter zelo, zelo kompleksne sisteme. No in tukaj pride do ene te simulativne variante. Ne? Zdaj, če pogledamo čisto klasično nevronsko celico, ne? Pa njen neuritek, ne, pa sinaptične povezavice, se pravzaprav tukaj vmes ustvarjajo te informacijski tokovi in nekje je zaznano to, ne, da je procesni del tukaj noter. Ne, in procesni del naj bi bil hkrati tako procesen kot pomnilni del. Kaj za to razlikuje od našega klasičnega računalnika? Od našega klasičnega računalnika to nekje
precej močno razlikuje. Zakaj? Imamo neko centralno procesno enoto, ta centralna procesna enota preko nekega vodila zahteva podatke, jih prekopira pomnilnik, nekaj spet nazaj, pa pol to preračuna, kar pomeni, imamo tukaj vedno v bistvu več elementov, zato da ustvarjamo eno in isto zgodbico. Ne? To pomeni, podatki morajo od nekot jih mora črpati, ne? Potem preko nekega vodila preračunavati, jih spet shraniti v pomnilnik, pravzaprav ne more hkrati procesirati in pa pomniti, ne? Kar pa tale junakec pravzaprav počne. No in tu smo mi začeli pač delati tiste prve poskuse, ne? Ki jih je danes dosti že tudi možno najti na medznanstvenimi prispevki, a ne? Tako je vani element, ki mu pravimo memristor. A ne? To je tisti četrti element, ki gre za opora, ne? Z funkcijo pomnjenja. Ne? No in če pogledamo, nekaj podobnega se da pravzaprav početi. Ne? To je v bistvu eno vezje, ki ga učimo v drugem letniku pri osnovah elektronike z navadnimi elementi. Gre pravzaprav za navaden seštevalnik, ne, z operacijskim učevalnikom. Ima seveda neke limite in podobno. In tukaj dosti kaj študentje vprašajo, zakaj smo začeli zanemarjati analogno elektroniko. Ne? Zakaj vse delamo digitalno? Ne? Pravzaprav danes smo zdigitalizirali vse. Ne? Od radija, televizije, no radija še ga nismo za nazadnje, pa verjetno ga bomo, ampak televizijo smo za nazadnje, kabelsko televizijo, pravzaprav zdigitaliziramo vse, kaj se zdigitalizira, da, zdigitalizirali smo glasbo, čisto vse digitaliziramo. Ne? Mogoče zato, ker dosti raže razumemo nis, nič ali enk, kot pa tisto, kaj je bilo analogno, kaj je tukaj nas je dosti krat stvari niso šle čisto tako po poti, ne, kot bi morali iti. In nekako smo začeli zanemarjati ta analogni segment. Ne. Dejstvo pa je, ne, da smo konec koncu čisto analogno bitje. Ne. Če pogledamo za nas, se kvantni svet prične šele, oziroma diskretni svet prične šele na nivoju, kvantizacijski nivoju, torej na subatomskem nivoju. Pravzaprav od zgore gor, pa vse, kaj doživljamo, je pravzaprav analogno. Ne. No in, ideja teh memristorjev pa teh vezij je seveda, da zdaj tale funkcija pravzaprav hkrati upravlja proces in hkrati upravlja tudi pomnjenje. Ne? Ker ta memristor pa si zapomni zadnjo svojo upornost, ne? In ob naslednjih nekih dražljajih se to neprestano prilagaja. Ne? No in podobna zgodba potem to lahko igra v neki nevronski mreži, ne? Kjer imamo potem namesto takih klasičnih utežnih funkcij, ki jih prvo damo v neko stanje, ne, da se dogaja na takem v bistvu elektronskem nivoju. In taka mreža je potem pravzaprav čisto analogna. Ne. In je neprimerno tudi hitrejša. Zakaj? Zaradi tega, ker v bistvu, zdaj, če simuliramo eno tako celico, ne, mora to en procesor nekje nek pomnilnik vzeti, preračunati, dati svoje rezultate na izhod, potem se ti tukaj replicirajo, pa grejo dalje v naslednjo stopnjo, ne, potem pa če še kaka nazaj povratna, se spet preračunava, ne, in predno se stabilizira, je to kar dolgotrajen proces. Ne. In to zgodbo smo potem nekako nadaljevali na pravzaprav te možganske vmesnike kot take. Dobro, to vsi že vemo, ne, da so človeški možgani precej kompleksen sistem. Ne. Je pa res, ne, da tukaj pravzaprav v njegovem dogajanju imamo izjemno bogato to časovno prostorsko dinamiko. To pomeni, neprestano se nekaj noter dogaja. Ne. In tisto, kaj smo se mi sfokusirali, je pravzaprav to kortično aktivnost seveda preko EEG-ja. Ne, za tisto nimamo sredstev, za to pa imamo sredstva, ne, no in zato smo se nekako začeli ukvarjati predvsem z EEG-jem. Kaj poskušamo delati, je seveda to zaznavanje teh ritmičnih, manj ritmičnih sistemov. Ne. Zdaj, to je bila taka prvi taki poskus, to sem dobil od našega kolega na pedagoški fakulteti, torej tisti, ki je prvi predaval na
letošnji seriji. No, taki sistem, ki ga ima pa naš ta mali gori, pa sedaj uporabljamo, ne, za merjenje teh kotičnih aktivnosti. To je že taka sodobna napravica, ki ima vgrajen brezžični vmesnik, tako da ne rabiš biti poleg računalnika in ti pravzaprav zajemamo neprestano, ne, v bistvu 16 kanalov, neprestano lahko prenašamo na računalnik preko brezžične povezave. No, to je bil pa en taki prvi sistem, ki smo ga kazali pred dvema letoma na noči raziskovalcev, ne, kjer smo tako navidezno resničnost posredovali noter naše pravzaprav stanje, ali smo sproščeni ali nismo sproščeni. Pravzaprav to so ene take slušalke, ki niso slušalke, ne, to je priklop mase, tukaj noter v slušalkah si skrivate elektrodi in v bistvu pravzaprav zajemaš alfa nihanje, ne, EEG-ja. In tam noter se zelo lepo vidi, kada ste sproščeni in kada niste sproščeni. In potem je zadaj ena baza, ki to pač po Gaussovi metodi ocenjuje in to gre potem recimo v vašega avantarja, ne, če ste, ne vem, kdo pozna Second Life ali pa kaj podobnega, ne, da posreduješ pravzaprav svoj občutek dejansko tistemu avatarju. To pomeni, avatar dobi eno dodano modalnost. A ne? Ni več samo tisto, kar je, a ne? Ampak dobi še nek občutek noter. Ne? In to seveda vašega. Ja. No in to smo potem nekako, prve take zgodbe so bile taki pripomočki za invalide. A ne? To je bil en tak sistem za sledenje premikov oči. A ne? To pomeni, to je bila taka naprava, tu vidimo prototip, tu vidimo prvi izdelan prototip, ne, to je bilo, so bili prvi poskusi, to je taka napravica, ki je bila potem celo komercializirana, ne, tu se vidi njena notranjost. No, to je bila taka naprava, ki je omogočala sledenje premikov oči, to pomeni, merili smo EEG potenciale, ne, in s pomočjo teh potencialov smo ugotavljali, ali pač kam gleda uporabnik. In to je bila ideja pomoči invalidom, ne, da bi lahko si tako stvar nadeli in potem si pomagali pri svojem, rečemo, vključevanju nazaj v družbo. Ne, to smo celo imeli na Ljubljanskem kliničnem centru, tam so to tudi malce testirali, ampak potem je zgodba si nekaj tudi končala. Ja. Zakaj? Zato, ker tisti, ki so to komercializirali, so ugotovili, da je to vrstnih invalidov, za katere bi to bilo zanimivo, ne, malce premalo v Sloveniji in tudi svetovne merilo so razmerno zelo majhno in z nizko dodano vrednostjo pravzaprav niso naredili nič. No, zato smo se potem nekako premaknili malček dalje in smo začeli torej iskati rešitve na področju vizualno izvanih potencialov. Mi, torej, angleško je to steady state evoked potentials. Kaj pa gre tukaj? Tukaj gre pa za to, da oči stimuliramo, rečemo, z nekimi objekti v okolici, a ne, in jih potem poskušamo nekako zaznavati. Ja? Če si predstavljate, to je invalidu lahko zelo priročno. Ne? Če je, naprimer, stikalo, recimo za luč utripa z neko modro svetlobo in če invalid pogleda v tisto modro svetlobo, ne, zmoremo recimo zaznati, da je pogledal v modro svetlobo določene frekvence in s pomočjo tega lahko recimo, ne vem, sprožimo do akcijo, v katero je človek pogledal. Ne. Nekateri recimo članki na tem področju že kažejo recimo take preproste predvajalnike za glasbo, ne, kjer imate te tipkice za predvajanje, stop, pauzo in podobno, vsaka utripa za svojo specifično frekvenco, ne, dovolj naraz morajo biti in ko se osredotočite, pogledate v tisto, sistem zazna, kaj ste pravzaprav izbrali. No, naša zgodba gre predvsej v smeri dodajanja ene nove modalnosti, torej iščemo nek nov kanal med vašimi možgani in pa sodobnimi telekomunikacijskimi storitvami. To pomeni, poskušamo nekako tisto, kar gledate v neki navidezni resničnosti, potem tudi udejaniti. A ne? A s čime bi nekako dosegli to, da ko ste enkrat v navidezni resničnosti, to imamo taka očala, ki projecirajo sliko, da poskušamo ugotoviti, kaj gledate in ko vemo, kaj gledate, potem poskušamo prožiti te akcije. Ne? To je seveda neka dolgoročna ideja tukaj zadaj. Zdaj, gre torej za eno najbolj obetavnih takih neinvazivnih metod in sicer zelo pomembno pri vseh teh metodah je to, da je zelo preprosta namestitev, a ne? In pa da imate kratek čas treninga. Za tistim sistemom za zajema, ne, ki ste ga prej videli na našem malčku,
je bilo tak približno enih pol leta nazaj, ne, so Nemci vozili en avtomobil, ne, in so rekli, a mi smo sposobni zdaj BMW-a voziti čisto samo z mislimi, a ne. Problem je ta, ne, da ta sistem, ki ga imamo mi, čisto enakovreden temu in potrebujete nekoga, ki se žrtvuje, pa se skoraj ene 3 do 4 mesece pravzaprav trenira, da je sposoben eno akcijo sprožiti, ne. Kar pomeni, da pravzaprav rabite zelo dolg čas samega treninga, da sploh tak sistem nekako plasirate, ne. Torej, ta je taka bolj fikcija, ne, ki jo potem prodajajo na drugačen način. Dejansko, tukaj pri tem sistemu, ne, torej na stimulaciji pravzaprav ne potrebujemo časa treninga, ker uporabnik pravzaprav sploh ne ve, kaj se dogaja, ne. In pa druga stvar, da lahko dosežemo zelo visoko prenosno hitrost, to pomeni nekako število simbolov, ki jih iniciramo vam v glavo, ne, in jih potem zaznavamo odzadaj v zatilični regiji, je precejšna. Ne. Kako to merimo? V bistvu na 2 elektrodah, ne, to so prvi prototipi, ne, to sta O1 pa O2 po tisti standardni klasifikaciji, ne, torej 2 zatilčni regiji, kjer imamo 2 oba vidna centra. Ne. No in kaj je bilo še potem tisto, kar je bilo ta naš out of the box, pravzaprav na tem področju je ta, ne, da smo ugotovili, zdaj vsi vemo, ne, oziroma ne, mogoče kdo ne ve, ampak človeški sistem vida, ne, je tak, tudi zelo kompleksna stvar. Ne. In pri njem vlada tako imenovano rivalstvo, ne, torej levo in desno oko se neprestano borita, kdo bo, katero oko bo tisto, ki bo glavni pogled. Ne. Če gledamo malo od naravi, ne, jaz sem bil kot malček, pač sem imel dosti živali okolja, ne, pri babici, ne, med njim tudi perutnino. Ne, in če pogledate perutnino, boste razumeli to rivalstvo. Ne. Enako kož vas najprej pogleda naravnost, a ne, z obema očema, ne, s tem oceni razdaljo do vas, a ne, zakaj? Zato, ker z enim očesem pravzaprav nimamo stereoskopske percepcije in če nimamo stereoskopske percepcije, ne moremo pravilno oceniti razdalje do nečesa, a ne. Torej, najprej stereoskopsko pogleda, ne, potem pa vas še z enim očesem pogleda, ne, takrat vas pa vidi kot celoto, ne. No, ljudje imamo to prednost, da imamo obe oči spredaj, ne, kar pomeni, lahko hkrati stereoskopsko pogledamo, ne, in hkrati tudi ocenim obliko, ampak pravzaprav to rivalstvo je neprestano, ne, to pomeni vsake toliko časa eno oko prevzame tisto celovito sliko, ne, medtem ko kadar iščemo to privito konfiguracijo, ne, jo pa dejansko uporabljamo obe očesi, ne. In to se dostikrat vidi tudi zdaj, ko so popularni 3D filmi, ne. Do Avantara je bila večina filmov zelo slabo posnetih, ne, kaj za to pomeni? Da so pričakovali preveč od 3D učinka, ne, torej v naravi mi oči privijemo, ne, to pomeni, ko najdemo točko osredotočenja, gre sta obje oči v to točko osredotočenja in temu rečemo privita konfiguracija. Snema se pa ne za privito konfiguracijo, ampak za vzporedno konfiguracijo, to pomeni paralelno konfiguracijo. In tudi fikcija, ki se vam predstavlja kot stereoskopija, to pomeni prepletanje 2 slika, ne, leve in ga desnega očesa, zatem, da vam eno oko zatemnimo ali pa drugo oko zatemnimo, ne, ali pa z barvami naredimo ta enak učinek, je pravzaprav sporedna konfiguracija. Kaj za to pomeni? Če vi vidite neko globinsko percepcijo, ne, in se osredotočite na tisto, dobite občutek globine, ampak vse ostalo postane zamegljeno. In možgani oziroma očesne mišice se neprestano napenjajo, zato tudi potem začnejo ljudje tarnati o glavobolih in podobno. Ne. Prav tako pa tudi ta flickering, ne, ki ima frekvenco nekje okoli 100 Hz v dobrih kinih pa pri dobrih 3D televizijah, kaj zato pomeni, da nekje za 100 Hz zatemnimo eno oko pa drugo oko, ne, tudi delamo neprestano take prekinitve v tem slikovnem poteku živčevja. Ne. No in kaj je nam uspelo, smo ugotovili eno stvar, ne, da ta torej to rivalstvo, ne, med levim in desnim očesom ne velja, če damo na obe očesi enako frekvenco, ne, pa informacijo skrijemo pravzaprav v fazni zamik. To pomeni, obe očesi dobita isto frekvenco utripanja, ne, s tem, da je eno fazno zamakeno proti drugemu. In lahko na obeh regijah odzadaj, ne, to fazno razliko tudi potem zmerimo. Torej, kaj lahko s tem naredimo? Prvič, vsi ti vmesniki so malce moteči, zato ker moramo najti neke frekvence, a ne, in te frekvence utripajo in potem je to človeku malce moteče, ne, torej, ker nekaj utripa, kar gledaš. Da zdaj to zgine,
naredimo to, da damo levemu očesu in desnemu očesu isto frekvenco, pa fazo zavrtimo za 180 stopinj, kar se to pomeni, da vi več nijate občutka, da nekaj utripa. Zato, ker enkrat eno oko dobi svetlo in drugič drugo oko dobi svetlo in pravzaprav imate občutek, kako da je tam nek predmet. V resnici oba utripata, ampak v vašem stereoskopskem sistemu ne utripata več. Vidi se pa fazna razlika potem na obeh regijah, kar pomeni, še vedno lahko zaznamo tisto, kar pravzaprav gledate. Ne? In hkrati lahko povečamo to število simbolov, to pomeni ta information transfer rate. Ja. No, recimo, to je en tak spektralni SSVP odziv mojih možganičkov. A ne? Tisto, kaj vidimo kot modro, a ne? Je frekvenčni spektr, a ne? Od nič pa do 40 Hz, ker smo, torej, to je referenca, to smo zmerili z fotosistemom, ne? S fotometrom in pravzaprav vidimo, da smo dali noter sorazmerno, konstantno torej amplitudo, ne, pri različnih frekvencah. To je bil taki prelet, ta se meri, recimo zdaj ga merimo na 2 Hz, tak te staje približno 10 minut. A ne. No in to rdeče od spoda, ne, je pa amplitudni odziv, a ne, pri tej frekvenci. In tukaj vidimo, ne, v področju, torej tukaj je alfa, a ne, tu se začne, a ne, in potem tukaj je sorazmerno zelo enakomeren, kar pomeni, da pravzaprav tisto, kar damo noter, dobimo pravzaprav tudi nekje iz možganov ven, tukaj nekje do 30 Hz. No in potem vklopimo radio, a ne? In to je zdaj en taki tipični odziv EEG na obeh regijah. Ne? In tukaj vidite recimo zdaj frekvenco vzbujanja, 21 Hz. Ne? To je, temu mi rečemo kar alfa channel, ne? Torej nekje od 7 do 13 Hz imamo to alfa področje. Če se tukaj noter stimuliramo, je tak zelo neprijetno, ne? Lahko je tudi nevarno za tiste, ki imajo epilepsijo, a ne, pa so nagnjeni k epilepsiji, lahko celo spravimo v kak tak segment, ampak zato smo se odločili nekje v zgornjem pasu, ne, in tukaj vidimo naš nosilec in tukaj vidimo drugi harmonik. Pravzaprav možgani se ne obnašajo kot zelo linearen sistem, ampak malce nelinearen sistem in ustvarjajo, pravzaprav vemo, da če damo v bistvu neko nihanje, ne, lahko po Fourierjevi transformaciji to raztegnemo oziroma razčlenimo na posamezne harmonske frekvence in tukaj vidimo pravzaprav drugi harmonik tega nihanja. Ne. In to se da zelo, zelo lepo detektirati. No, to je drugi en tak primer, ne, recimo z dvema frekvencama, 9 in 14 Hz, a ne, vidimo 9, 14 in potem se ustvari taki intermodulacijski učinek pri 37 Hz, ne, kaj je v bistvu 2x F1 plus F2. Ne, in tako zanimivo ga. No in tu je recimo tudi en primer, ne, 9 in 14, pa potem vidimo recimo 5 se je pojavila, 3 se je pojavila, torej 27 in pa 33 Hz se pravzaprav pojavi v našem odzivu. Kaj je zanimivo zdaj pri vseh teh stvarih? Zelo dosti raziskav je šlo ravno v smeri izrabe večjih frekvenc za različne simbole. Ne? Mi pa kot pač klasični telekomunikacijci pa rečemo, aha, sodobne telekomunikacije tipično temeljijo na faznih modulacijah, ne? In bomo se igrali s fazo. In na ta način se da pravzaprav z uporabo faze, kajti tukaj, čim ustvarite več simbolov na različnih frekvencah, pravzaprav imate celo kopico teh višjih pa nižjih harmonikov in intermodulacijskih produktov in pravzaprav pol ne veste, ali je to posledica vaše frekvence, a ne? Zato, ker se vam zelo hitro prekrijejo. Ne? Ortogonalno najti neke določene frekvence v tem sistemu je pa zelo težko. Zakaj? Zato, ker je sistem diskreten, a ne? Ker smo digitalni. Ne? In v bistvu vzorčimo in čim vzorčimo, a ne? Smo omejeni z neko kvantno ločljivostjo, ki jo določa sam sistem. Ja. No to je to. Tak da.